Slovesno mašo, ki jo je vodil novomeški škof monsignor Andrej Glavan in prerez traku, so pospremili mnogi pohodniki in prijatelji Gorjancev z obeh strani meje. Zelo lepo, zelo lepo. Čisto res, sprememba, 100% sprememba je. To je ena velika dogodivščina, to je lepo, da se skrbijo za take zadeve. Ne? Res, enkratno, pohvaljeno, pohvale vredno. Mene še bolj zanimiv, ker sem iz tujine, da vidim, kako prijateljstvo uspeva med državama pa to. Cerkev Svete Jere predstavlja pomembno kulturno dediščino, tako na občini kot zavodu za turizem pa verjamajo, da bo postala še priljubljenejša točka planincev. In bo tukaj na nek način zavetišče za vse tiste, ki jih bo zalotilo slabo vreme in smo jo lahko tudi nekako pod streho pričakali boljše vreme za odhod v dolino. In vse to botruje k razvoju turizma v naši občini. Naložba, za katero so denar pridobili iz sredstev Las Lider, poleg nadkritja obsega še umestitev prve kopije več kot 400 let starega kipa Svete Jere, avtobusno postajališče in predstavitveno gradivo. Vredna pa je bila 120 tisočakov. To je neke vrste kulturno-civilizacijski dosežek generacije na začetku 21. stoletja, ki se zaveda kulturne dediščine naših prednikov. Ob tej priložnosti so uprizorili tudi dogodek izpred 90-ih let in kapelo krstili s cvičkom, ob koncu pa je za srečo in nadaljne dobro sodelovanje med sosedama ob vstopu 28. članice, torej Hrvaške v evropsko družino, z vrha ob meji v nebo poletelo 28 belih golobov.